vsem vam, ki tako zvesto spremljate tele naše oddaje, želimo, da bi v novem letu svetlova sreče zmeraj premagala temo hudega. Zato pa ljudje, prižgimo luč. Iz oken vsake hiše naj čez dežele in meje srebrno seme seje in zlo iz src nam briše. Prižgimo luč, ljudje. Ljudje, prižgimo luč za otroke naše male. Ko nam preveč bo let in njihov bo ta svet, naj vrt jim bo, ne skale. Prižgimo luč, ljudje. Ljudje, prižgimo luč, prižgimo jo vsih krati, da bodo vse povsod utrujeni soldati domov spet našli pot. Prižgimo luč, ljudje. Ljudje, prižgimo luč. Saj kdaj že plamen sveče pokaže, kot in kam gre prava pot do sreče, ko človek tava sam. Prižgimo luč, ljudje.